Dobro večer iz srca vse skupaj. Rad bi nekaj vam povedal, a mogoče tudi pokazal, tudi stvari, ki niso bile še pokazane. No, ko govorimo o energiji in obliki, sigurno ste tudi vi videli v naravi, da nobena stvar ne nastane slučajno in da so stvari zelo kompleksne in zelo naravne in da pravzaprav, kdo je človek? Človek je nekdaj, mogoče 1000 let, danes manj kot 100 let in da se oblika vezana na vibracijo. Da mi smo pravzaprav vibracija in smo samo en privid. Nekaj časa živimo, potem ne gremo. Potem gremo v drugo življenje oziroma in se vračamo. No, tukaj imam za pokazati eno najbolj prirodnih oblik, ki vsi poznate, ampak ta je stara 300 milijonov let. Vsi poznate to školjko Nautilus, ki je fantastična in ki ima en svoj začetek v kreaciji same sebe in tudi en konec. Tukaj pa je ena prispodoba iste energije, ki je bila pa nekdaj, točno ne vemo, mogoče pred 20 tisoč leti, palca gospoda Rame. Ampak je tukaj 3-krat manjša, kot je bila v resnici. Ampak pogledajte, to je perfektna oblika, ki je nastala. On je to znal uporabljati v više namene. In bil je visok 4,30 m. To se pravi, je pripadal velikanom, človeškim velikanom, ki so živeli na zemlji. In tudi mene je podpeljala v raziskavo teh oblik oziroma tistega človeka, ki ni nič drugačen bil kot današnji, samo z drugačno izkušnjo v drugačnem času. To se pravi, Nautilus se pojavlja. Druga oblika, katera je za mene bila zelo interesantna, je bila oblika valovnice v naravi, to je naravni kos. Kako narava pravzaprav išče energijo, to je vodna forma, to so pa zunanje oblike. In katera je bila v zgodovini, to je pri Slovencih tudi simbol Božjega stvarstva. Tudi ravno tako ta zavita oblika, jo najdemo v vseh cerkvah, tudi valovnice najdemo vse posod. Kako pravzaprav priroda išče svetlobo, išče kozmično energijo. In iz te prapodobe je tudi krščanstvo prevzelo valovnico v svoji vertikali, zlasti je Bernini v cerkvi svetega Petra postavil take stebre, ki simbolno oponazarjajo pravzaprav Božje stvarstvo, Boga. Ampak kaj se dogaja? To mi v našem telesu vsakodnevno lahko občutimo. In smo mi tudi del tega. Da ne govorimo o vaških situlah, kulture situl, katere so znamenite za Evropo, ampak najbolj znamenite za naše prednike, za Slovence, tam imamo, pravzaprav situla je pravzaprav sporočilo, je sveto pismo tistega obdobja. Moramo ga znati, samo dešifrirati. Ampak kaj pa bistvo vsega? Razvitje tistega dobrega, ki je v nas. Skozi srce, skozi roke, skozi misli, skozi dejanje. Iz tega je nastala ena posebna sveča, kot razvoj tradicije družine Perger iz Slovenj Gradca, letcarska kultura in mene je to pritegnilo, ker te je razvojena družina, ki to ohranja, in to razvija in smo to obliko, ki ste jo videli tam v naravi, ki pravzaprav opozarja razvoj, tudi prenesli v to celo serijo teh. Ta sveča je bila vžgana. Tista vibracija, ki je bila na tem ognju že prižgane, je bila realizirana iz strani mojega zadnjega učitelja, Purna Avatarja, Sai Babe, kateri z roko, ki je zavrtel
isti krog, kot smo videli pri rami, zavrtel in materializiral najprej eno svečo, potem drugo. Ena je bila za duhovni razvoj, za zdravje in za spiritualizacijo človeka. Ta ogen gre na vas. Če bo kdo želel potem vzeti to, ta ogen, ga lahko odnese. Ne smemo ga pa pihniti, moramo pa samo z roko zavrteti, se zapreti, tako kot liturgično v naših cerkvah. Jaz bom pustil to ogen tukaj. No, pri Slovencih sveča, seveda ljudje se rojevamo in umiramo, vedno je sveča zraven, ampak zanimivo, ko bo nekaj časa gorelo, boste vi občutili, tudi če vas je veliko, da ta vibracija gre na vas. Lahko jo pijete. Vsak prirodni element, to je čisto naravni vosek, po tradiciji, in bodite blagoslovljeni. Druga oblika, katera mene izredno inspirirala, jo študiram od leta 70, je pravzaprav piramida. In tukaj imate en predmet v obliki piramide. Tudi že v Benetkah po raziskavah, ker je šola je bila sestavljena iz vsak je dobil svojo nalogo, ali pa si je izbral, in so bile raziskave. Vedno je bilo raziskovanje. To se pravi, z intelektom, z dušo, s srcem in z rokami. No, in trikotnik je tudi, že ko ga narišemo, če napravimo tri točke med seboj, na sredini nastane ena topla energija. Tukaj je prispodoba iz enega groba židovskega, pred 5000 leti najdeni ti predmeti, ki simbolizirajo Boga. Iz tega oblika je nastal tudi židovska zvezda. Ampak to je samo fragment tistega bistva, katera je artefakt, ki je najmočnejši danes na Zemlji. In sicer Keopsova piramida, ki je tudi likovni element trikotnika, katera je zagonetka današnje najbolj sodobne tehnologije, nanotehnologije, kvantistike, jaz sem ogromno prijateljev, ki se s tem ukvarjajo in jo študirajo, kako, kdo so bili tisti ljudje, ki so to ustvarili. To je verodostojna kopija. No, Keopsova piramida se je imenovala prvotno Pa Henoh. Od tega dobimo tudi Slovenci palec, palača, palica, Palermo, palenke, pomeni Božja hiša. Tudi priimki Pavšič in tako naprej Pavla, je pomeni, da ta pa je bil Božje stvarstvo v predzgodovinskem obdobju. No, Keopsova piramida, vi veste, je sestavljena iz velikanskih blokov in ima kozmične razsežnosti, ima določene mire, ki so povezane med zemljo in nebom, to se pravi tudi špica je imela 150 ton zlata. Egipčani, stari Egipčani so znali, pravzaprav so mogoče pred ramom. Ker današnja tehnika tega ne zmore. Ampak, ko smo mi raziskovali in tudi drugi raziskovalci, ugotovimo, da to je bila ena mašina, ena makina, energetska makina, katera je bila povezana z našim kozmično energijo, ki jo tudi kličemo prana. V tem točki približno je soba kralja. Odprt sarkofag, ki nikoli ni bil pokrit. Ni bil pokrit zaradi tega, ker to niso uporabili, da bi pokupovali določene kralje, faraone, ampak je bila celica, kjer so ljudje imeli takšno kozmično energijo, ki ustvarjajo ti bloki, granitne plošče, granitni bloki, da emanacija te energije je bila takšna, da je človeško telo lahko uporabilo in človek odšel iz svojega telesa v različne dimenzije, ki obstajajo, v različna telesa, subtilna telesa. To dokazuje in ključ temu je spet Indija oziroma Sai Baba. Moje raziskave so tudi takšne, da recimo, če jaz dam, no tukaj boste videli eno točko, belo, zelo črno,
tukaj noter je bilo zavrteno in je bilo vstavljen vibuti, ki je nastajal iz niča, ko naš učitelj tako napravi celoko in napravi iz niča, je tukaj noter in on tudi spreminja eno določeno, pravzaprav spreminja eno določeno. Uporabimo lahko tudi za spreminjanje negativne energije v sobah. Mi jo še nimamo na naši, v naši grivi še ne prodajamo, zaradi tega, ker ljudje še ne razumijo tega. Ampak počasi ljudje se zavedajo, no, recimo na praktični predmet, jaz dan tukaj spodaj lametke, ko se brijem in se brijem z enimi lametkami že 2 leta. Sama se ne brusi. Ampak to je ogromno teh skrivnosti v zvezi s piramidami. Seveda je mogoče bo moderna arhitektura, moderni arhitekti tudi to uporabili, te energije, ker je zelo važno, kako te energije tečejo in v sodobni arhitekturi bi bilo to nujno potrebno uporabljati, zato da bi bila prostori, v katerih bivamo, da bi bili bolj, humani, da bi odgovarjali na naše potrebe. Ker vi veste, da naše postane obdobje popolnoma drugačnih otrok. In tudi industrijsko oblikovanje v trenutni fazi in umetnost sploh nima, trenutno stoji. Zaradi tega, ker mi ne znamo odgovoriti na potrebe naših ljudi. V najbolj preprostem smislu in najbolj kompleksnem smislu. Bo začelo zlato obdobje. Želel sem pokazati tudi eno klasično obliko, katero križ, ki je zdaj v manjši obliki. Tukaj imate priliko videti v naši galeriji tudi križ, takšen kot je Jezus Kristus, resnično bil križan. In bil tudi, imel je odprtino in bil obešen na konstrukcijo. Seveda je to svet po materializaciji majstra Sai Babe, ki je napravil tak majhen doktor Hislopu, napravil in tak. Vendar tudi energetsko, ko mi križemo 2 elementa, se spet dogaja energija in tukaj je tudi postavljena. Seveda križ je nastal iz anka. Anka, ki sem ga pred leti obdelikoval za eno tovarno, ki je pravzaprav, kaj simbolizira? Simbolizira začetek, ponovno vrnitev, zapravi smrt, ki je ponovno rojstvo. Ta tehnica, ki nastane, pravzaprav je vaganje dobrega in slabega. In pri križu je isto, to zapravi človeški ego se zmiri v tem. In to je bil tudi ključ, pravzaprav razumevanje njihove takratne religije. Ank. No, to je pa predhodna risba materializacije križa, katerega je materializiral Sai Baba doktor Hislopu. Je rekel, ko je to napravil, da je bil problem, ker ni mogel dobiti 2000 let starega hrasta, oziroma lesa. Jaz, ko ste ga videli, tisti, ki sem ga pokazal, je pa bil slovenski hrast star več kot 2000 let. No, zdaj prihajam pa do druge oblike, ki je tudi taka najbolj popolna oblika, ki je danes na zemlji, ki je pa sestavni del pravzaprav te civilizacije, ki jo imamo, in sploh razvoja človeka na zemlji in sigurno se spomnite teh znamenitih jajčk, ki so naše none risale in ustvarile neverjetne lepotne. To so pirhi, pisanice in risanice. To je iz Bele krajine z izredno zanimivo energetsko risbo, ki je skoraj fantastična, da to človek uspe napraviti. To zapravi naši predniki so zelo poznali stare religije. To je znak, da so tudi naši ljudje ohranili in gojili. Še danes ponovno to razvijajo in gojijo. Zakaj? Ker to je pravzaprav neke vrste meditacija za Slovence. Ko riše, meditira. Se tudi naše mame, ko kuhajo, molijo. Če neka mama znala bolje skuhati kot druga, potem jaz sem zadnjič prašal eno, ma kaj vi molite? Tukaj. To je skrivnost. Potem v Indiji, ko sem ravno kar prišel z Indije, enega, ki je tudi zelo dobro delo, je bil vedno tiho. Kaj vi molite, sem vprašal, skrivnosti.
To sem mislil, da ne bom pokazal, ampak potem sem vprašal, a naj pokažem. In najprej bom pokazal pravzaprav majstrovo roko, kateri je napravil najbolj popolno obliko in dokazal, da je purna avatar na zemlji. To sem jaz osebno videl z mojo ženo. To je original, potem sem ga pa prosil, če lahko napravim, ker to je mene zelo zanimalo, ker jaz sem že pred leti veliko oblikoval na temo najbolj jajčne oblike, jedilne pribore in tako naprej. In tudi to so osnovni elementi sploh za likovnost kot tako. In po velikih pripetijah mi je dovolil, da sem napravil faksimile. Najprej v vrtnici, v materialu vrtnica, potem pa v zlatu. In ima tudi njegovo energijo. To so skoraj nemogoče stvari. Jaz sem jokal, ko sem to videl. Kaj to pomeni? Kaj pomeni? No, potem je ob neki priliki razložil. Pomeni, to je element tudi človeškega srca, ki je sestavljeno pravzaprav iz dveh jajčnih oblik, ki jih tukaj vidite. Ena predstavlja fizično telo, druga pa predstavlja našo duhovnost. In je isto tehnica med levim in desnim, med plusom in minusom. In zdaj sem pa razmišljal, zakaj prav srce, ko se spomnim na otroška leta, ne, vedno so pravili, odpri srce, delaj s srcem. Pri Slovencih srce Jezusovo, srce Marijo, dejmo odpred srce. Današnji človek je zaprel srce, zato ima probleme. To se pravi, odšel je od človeške bitja in zato imamo probleme. No, tukaj vidite v obliki tudi kanelire, kako teče energija, kako sprejme. To je pa en artefakt, ki je bil pred kratkim sprejet v Modane hali, kjer je ena zelo znamenita šola blizu Bangalore, to je južna Indija, kjer je 1100 učencev, kateri se učijo po metodah velikega učitelja. In to je prvi artefakt, ki je sestavni del muzeja. To je pa isto srce, oblikovano. Moj prijatelj in tudi asistent, profesor Kancilija, je oblikoval katalog v obliki srca. No, pa še nekaj mimogrede. Napravili smo en projekt 9000 Slovenci, 9000 src, ki smo jih razdelili, zato da bi opozorili, da moramo razvijati srce. In to v Indiji, po celem svetu. Mogoče bo Toni prišel, da bo še nekaj povedal o tistim obliki. Prosim. Koliko? Je že. Zaključek. Samo še zaključek. Samo še zaključek, pa bo. Tako hitro gre ta čas, da sploh ne vem. Tukaj pokažem tudi zvezi z učiteljem velikim. In ravno, kar sem prinesel iz Indije, eno kristalno kroglo, ki je pa iz Monte Everesta. Kristal iz Monte Everesta. V drugi roki je pa lapis lazuli, zapravi predstavnik simbola, preko dragih kamnov, podragih kamnov, ki obstojajo. Današnji razvoj je razvoj medicine v tej smeri, duhovni razvoj v tej smeri. Ustanavlja še velike šole, ker je v tej zapopadena velika energija iz pradavnin. Znanje skrito, katero se lahko pride s pomočjo meditacije. Zaključujem z eno palco, ki je korenina drevesa, na katerem so se delili čudeži. Ko so bili otroci, na hitro povem, jih je povabil in vsak, ko je prišel na tisto drevo želja, je ubral tisto sadje, katero si otrok želel. Tukaj pa korenina in s pomočjo te elementa lahko mi prihajamo do akaše, do novega znanja na zemlji.